gremo na RTV. Ne, to mladež ni kupo, le. Pa res. Točno, Larisa se vrnila, to ne samo. Viš, Žan kitarist bi bil. Pa bi ti boljše bilo. Pa bi Žan nekaj. Neki hostel smo zbrali za Lariso, čez dan. Pa na Valček 2022, ne? Opa! Tu smo, Aljaš. To še samo vaja, vroča vaja, proba. Kar ti už da nosiča? Bla, bla! Ležeči policaj. Družba, danes je ta dan, nismo sami. Žana smo danes ven vrgli. In včeraj smo se kregali, kdo ne bo zadi sedel. Danes smo se kregali, kdo bo zadi sedel. Shotgun. Shotgun. Aljaš ima danes mentalne priprave na festival. Globoko diha. Ja, to je Hermina. Hej, Hermina Violina. Hermina Violina iz skupine Čikas. Druga Hermina pa štirih kovačev. Žan, pozdravljen, danes je v Ljubljani prespal. Zato prostor v Hrbino, fajn. A posnamem Darja, gaj še kako se rihta. To ima enako skupno garderobo, z doma diš vadijo. Da me ima niko koga, niko nas poročka več. O, lepo zdrav, kako smo? Prošli smo. Ja, smo že v Osko, kdo dva, veste? Veste, ja. Hej, fajno za sto. Hvala, na. Noro. To je vlog majster. Brada, imam tudi. Lalala. Ti še še malo svojega špila. Dej se malo špila, da. Dej. Že drugo. Vse da celo kupiš, odprav. A ni to za vem? Pa za male sile celice? Ok, zdaj je generalka, mi smo se v vrsti, da bomo na vrsti, ker je korni so tam v vrsti. Evo tali stropica, a? Industrija. Pomnite skupino Bum. Skupino Bum. Dar, jaz še kvedo, tako za kulistri poje pa pleše. Res ima rada glasbo. Živa. Moj se veda, tak slika pa snema. Evo, nikam nam pa nikoli ne daš priložnosti, da bi lahko to. Sam nekaj ne štimamo, ne vemo kaj. Larisa pa doji. Bo pa Hermina z nami. Eta, od Larisa Fanki čuva hčerko med tem, ko ima Larisa pripravila na stop. Koliki sendič je to Ljaž danes? Nosek. Ne, kolikšni? Četrti. Sam pomagate, to, to. Hvala, srečen sem, adio. Zdaj, so začelo 3 minute še. Še bom. Evo. Opa. Zabimo skupaj, ja, kaj, Boris? Smo zadovoljni, ne? Hvala. Da vsako pride not nazaj, mu ploskamo. Pač tako ono, lepo vse. Modrimo se nekaj. Modrimo. Evo, pride Lana zdravljati. Kaj, ja, tako navezala na vas, da more prijatelka z vami smiti. Družini podajajo srečo brez gorja. Ti si moj bili cvik, ki raste sredi polja. Gremo nazaj. Dobro za Sonja. Lesica, kjer je polka, bravo, bravo. Jaaaaaa! SOS je zbavljeno, bravo. Mi smo četrti, smo zadovoljni. Larisa, gre prečasno, mora, dete dati spat. Lako noč, pa pa... Ej, gremo se še slika, čikamo. Ja, Ljaž. Dobra družba in top dogodek. Čestitke RTV, pa to. Upajmo, da se to upravim še naprej, ne? Ja. Držite se, pa se vidimo, ne? Čau. Ena slika ščika vas. Tam to še odgovor, da je dol nas priš pogledati. Matej Trstenjak, on nam je napisal to besedilo za vedno skupaj. Tako, tako da ženske moške. Ena prosim, ne, uuuu!
Še ni konec, vamo, še tam klipo. Še ni konec, prosedružim. Četar ste, kako boli. Pa mi, poživam. Pol tri. Mi pa sodelujemo z njim. Okej. Ura je pol pet. Zdaj pa je konc.